Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom vam nekaj pokazala. Dejstvo je, da se smejimo, veste. Vsi mi, pa povečino, imamo Facebook. No in Facebook je res zanimiva zadeva, ker dejstvo je, dobivaš prošnje za prijateljstvo in je že dolg časa, lejte pa moški, ne mi zameriti, ampak ne potrjujem moških. In imam razlog za to, a veste zakaj? Zato, ker dobivam sporočila. Ej, si mi všeč, a si za jednu kavo. Dispel se, halo. Naslednja stvar, dobivam prošnje in to vam moram pokazati. Lejte, William Timothy. Lejte, se vam pokažem, proslikala sem in je udovec. Vam pokažem, to so odons. Michael Anderson in je udovec. In naslednji, biti kumar je udovec. In to vam še želim pokazati, kakšne profilne slike imajo. Dejstvo je, da to so prevare. Leta nazaj ali pa kakšno leto nazaj sem brala od ene ženske, nekje iz Gorenjske, kako je prišla na policijo, kako je prijavila pač zlorabo in sicer na internetu je spoznala krasnega moškega. Prek Facebooka in sta se pogovarjala, sicer iz tujine, in sta se pogovarjala in je pisal, kako je lepa in kako je krasna in kako bi on k njej prišel. In seveda, spet vam želim pokazati profilno sliko, recimo tale, ma tukaj je, se pravi, on je zdravnik in naprej dol, aha, se pa ne vidi, ponavadi imajo mucke. Aha, lejte, tam ima pa za profilno sliko mucka, pa rože. O, tam pa za profilno sliko kužka. A pa Amsterdam. Jo, kako je romantičen. Joj. In zdaj, jaz verjamem, da nepridipravi imajo nek algoritem, da zaznajo samske ženske. Tako da tiste, ki ste v paru, verjetno takih prošenj ne dobivate. Medtem, ko tiste, ki pa, a ne, recimo, objavljamo sliko svojega psa, svojih otrok in nikdar verjetno s partnerjem, ne, nek algoritem in avtomatično začneš dobivati take prošnje. In danes sem tri take dobila. No in v glavnem, jaz to samo blokiram. Dejansko niti samo blokiram, ker dejstvo je, da to so prevare. No, če se vrnem nazaj na to žensko. Ta ženska je potem ji pisal, da kako bi on k njej prišel, kako jo obožuje. Seveda sta se že prej vse zmenila, kar se tiče spolnosti, kaj je kakšen mu všeč, mogoče celo kakšen filmček poslala po internetu. V glavnem, in potem ji pa začel pošiljati, da je zašel v finančne težave, neko zgodbico. In ona, seveda, ker je želela, da bi prišel k njej, mu je začela pošiljati denar. V glavnem, in ko mu je nehala pošiljati denar, ko ni več mogla, ker to je bilo v tisočih evrih, ji je začel groziti. Juhej, no, lejte, dejstvo je, da tukaj enkrat sem z eno gospo govorila, no, ta moja Darinka, in je za eno drugo zadevo pripomnila, rekla, koliko ste vi babe glupe. Ja, ampak res. No, pa poglejmo naprej. Zdaj sem govorila z eno krasno punco, res krasno punco. In v glavnem imela težave v šoli. Otroci so si jo sposojali, ampak to res na tisti grd način. In se je rekla, lej, če si ranjen, te lahko drugi ranijo. To je tako, kot pri živalih, ker dejstvo je, plenilci se bojo spravili na kjero žival. Ne na močno, ne na tisto, ki lahko pobegne. Na tisto, ki je ranjena, ki ne more pobegniti. In isto je pri ljudeh. No in v bistvu, ranjena ženska, podhranjena z ljubeznijo, podhranjena s tem, da ji nihče ne reče, da je lepa in dejstvo je, niti oseb nima mnenja, da je lepa in potem ji začne eden govoriti, koliko si pa ti lepa, koliko je to fajn slišati. Nekdo ti reče, da si lepa in se kar stopiš. In dejstvo je, da in potem enkrat pristaneš na betonu. No, in takrat pa potem so pa res težave. Zato, lejte, bodite pozorni. Internet lahko marsikaj skrije. Internet se da marsikaj narediti. Lejte, če gledamo, samo Photoshop obstaja, to je dejstvo. Ampak če gledamo
Tam lahko na flanca kar hoče, lažnih profilov ima lahko nekdo, ko kar hoče. To, jaz verjamem, da ti prevaranti imajo zadej biznis in da se slikajo v kirurški opremi, da se slikajo z rožicam, da se slika med sončnicam, da nekje ukrade nekega psa, da se slika s psom. In te reče, joj, aha, kirurgija se prav služi, aha, profilno sliko ima dela v ladjedelnici, se pravi je kapitan, potvala bom, kako bo to fajn. Vem, da tisti, ki teh izkušenj nimate, si rečete, ja, pa kako je lahko tok neumna. Ampak dejstvo pa je, lejte, naš um, ki je, a ne, ki nas vodi v tega uločenost, bo vedno nekaj sobrel neke bilke, da boš imel občutek, da si nekaj posebenega. No, zdaj pa gremo naprej. Samo podoba, samo ljubezen do sama sebe, do samega sebe, to je pa pol ključ naprej, a ne? Ker ko pa imaš zgrajeno svojo samopodobo in ko veš, kaj te pripada in ko poznaš svojo vrednost in da tam, ko nekdo začne jamrati o denarju, ne boš rešvala nemočnega moškega. A še to. Če imate vedno okrog sebe neke nemočne moške, ki imajo težave, ki imajo drame, kaj pa, če imate v svoji podzavesti program potrebo potem, da rešujem nemočne moške. Niti ne vem, kje sem prebrala, ampak vem, da sem nekje prebrala, da dekleta, punčke, ki odraščajo v nezdravi družini, kjer se starša prepirata in v bistvu ona vidi, da je v bistvu njen oče ubogi. In v bistvu že ona, sploh če ima zelo lep odnos z očetom in ne toliko z mamo, se pravi, ona ima na način prevzame zaupnico, postane zaupnica svojemu očetu. Se pravi, je na način prevzela moškega svoji mami. No in dejstvo je, da to potem odnese v odraslo dobo in ni noben problem prevzeti drugi ženski moškega, zato ker je tako ubogi, ker on je ubogi, ker ima taga zmaja doma. Ker ima to sliko od doma, kako se je mama kregala na očeta, kako je bil oče mejhen in mama je bila zmaj in to pač nese potem odraslo dobo in ona bo rešila te moške. No, in dejstvo je, da tukaj imamo programe, ne? Ker življenje nam pa kaže samo slike. Slike, kaj imamo za narediti. No, in zdaj za konec tega videa nekaj kart, nekaj sporočil, tudi za samopodobo, za boljše odnose, predvsem pa zato, ja, da vidimo sporočila, dajmo najprej 3 ošotove karte, pa še 3 prehodu novo dobo. Da vidimo, kaj je sporočilo? Zvezanost, sen. Poglejte, sen, sanjaš o princu, o nekom, ki te bo imel rad. Ampak dejstvo je, da vse se začne s tem, koliko imaš sebe rada. Vsak začne pri sebi, zato ker ta svet ogledal nam bo zmerom prinesel to, kar jaz sem. A ne, človek si želi idealnega partnerja, ampak a sem jaz idealna za takega partnerja? Potem naslednja stvar je potlačitev. Potlačitev zvezano z vrmi, to, kar nas veže, kar nosimo po babicah za sabo, kar nosimo po svoji družini za sabo. In naslednja je pa zaupanje, da vedno dobimo pravega partnerja. No, in zdaj naprej še prehod v novo dobo. Da vidimo še 3 karte, prehod v novo dobo in da vidimo, kaj bo vam prišlo. Zanimivo. Lejte, zanimivo. Angeli so tu, vodijo me, varujejo me. Poslani so mi, da me ljubijo, vodijo, ščitijo in mi pomagajo. Potem, dušni partner, varno je ljubiti. In naslednja, božanska podpora. Podpirajo me vse svetle sile, jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. In poglejte, točno to sporočilo, kar je zdaj vam prišlo. Ena stvar je, ko počistimo svoje verige, kar imamo za počistiti, se lahko pojavi nekdo, ki je dušni partner. Ampak dokler pa mi ne počistimo, ne odpustimo, ne predelamo svojih zadev, lahko dobimo samo takega partnerja, ki nam bo pokazal, katere rane imamo mi za predelati. In dejstvo je, da lejte, vsak čas bo december in tisti,
ki ste samski, ja vem, ni enostavno biti za praznike sam, ampak drugo je biti sam in biti v radosti zaradi tega, ker si živ, ker imaš možnost ustvarjati, ker je fino, ali pa se smil samemu sebi zato, ker si sam, ker ni nikogar, ker, a veste, vem, ni enostavno, ker človek ni narejen za to, da bi bil sam, ampak po drugi strani pa naš fokus je pa tisti, ki določa smer in določa tudi našo vibracijo, določa, kako se bomo počutili. Zato, lejte, če imate strah pred samoto, dajte to počistiti. Če imate občutek, da niste dovolj dobri, dajte to počistiti. Če imate občutek, da niste tudi dovolj privlačni, dajte to počistiti. Zdaj, s čim boste to počistili? Zdravilna molitev dekodiranja, vsekakor vam bo pomagala in boste videli, ko boste prišli v drugo energijo, lahko privlačite drugačne ljudi v svoje življenje. In čudeži se dogajajo. Tako da delajte na sebi in boste videli, življenje vam bo ponudilo take ljudi, ki ustrezajo vaši vibraciji.